Veseljačenje z mamo Manko. Ker ste vi tako želeli. Naravnost iz Razbor na Dolenjskem. Organizacijo Združenih narodov, po domače OZN, je zanimalo, kakšno mnenje imajo narodi po celmu svetu. In izbrali so predstavnike na vseh kontinentih celega sveta, kar jih je, in zastavili so jim eno in isto vprašanje, vsem isto. Vprašanje se je pa glasilo, kakšno je vaše osebno mnenje glede pomankanja hrane v ostalih delih sveta? In rezultati so bili porazni, na celi črti porazni. Zakaj? Ja, zakaj? Zato, ker v Afriki, srute boge, ne so vedeli, koga je tu hrana, v Evropi ne so vedeli, koga je tu pomankanje, v Aziji ne so imeli blage veze, kaj je tu osebno mnenje, v Ameriki pa ne so vedeli, kaj so tu ostali deli sveta. Veseljačenje z mamo Manko. Vsak dan samo na veseljaku in na veseljak.si. Veseljačenje omogoča. Tudi mama Manka prisega na Dulce Roflex. Centralni prezračevalni sistemi Roflex vam bodo spremenili življenje. Na bolje, več o ponudbi na roflex.si.